Skavtstva in taborništva, ter ponovno lahko rečemo skavtstva, je v Šališču Divini kar zelo pestra, zanimiva in ima tudi kar močno tradicijo. Torej, prvi stek v Šališki dolini je bil ustanovljen 37. leta. Ustanovil ga je Riko Železnik. Njegovo skavtsko ime je bilo Nemirni plamen. Naš ata, Železnik Henrik, rojen v Ježici pri Ljubljani, je že v teh zgodnih, kako bi rekel, šolskih, osnovnošolskih letih kar hitro dobil kontakt z gospodom, Pavlom Kunavarjem, ki je tedaj že preganjal mlade nadobudneže, prišel v šolo, jih navduševal, jih potem tudi vodo po okoliških krajih, celo tja do Bleda, Bohinja in tako naprej. No, in takrat se je oče ata že okužil, kako bi rekel, z veseljem bivati v naravi. Potem je premeščen v Gatec in je že tudi tam ustanovil stek. No, 37 leta je pa prišel v Šoštan, postaja načelnik. Tam je takoj, bi rekel, pogledal našo zelo primerno okolje, čudovite fante, Žmavca, Ravljena, Biba Reka, Kajuha, ki so bili različno sicer usmerjeni, zelo razgibani. No, in tu se je potem ustanovil ta skavtski stek in so kar začeli pridno delati. No, in ena od teh točk je bila ravno tukaj pri Vili Široko, kjer je 40. leta postavljen skromni šotor sredi gozda. Za razvoj skavtstva in potem povojnega taborništva sta odgovorna prvo dva predvojna skavta. To se pravi, to je Riko Železnik, drugi pa je bil Drago Šabac, pedagog, zgodovinar, ki je deloval na osnovni šoli Šmartnopaki. Šabac je bil seveda toliko mlajši, ata je bil šestletnik, on je bil kar precej mlajši. Jaz sta veliko sodelovala, veliko na tem taboru blizu Šmartnopaki. Oče Foter je dosti teh idej vnesel tudi, bi rekel, na te sestanke v Šmartnopaki. Krasno sta sodelovala. On je bil tudi predvojni skavt in je nekako bil povabljen pri ustanavljanju Zveze tabornikov Slovenije v Bohinju, kjer so pripravili statute in tako naprej. 51. leta je bil ustanovitev 22. aprila ustanovitev Zveze tabornikov Slovenije. No, in med temi, torej interesantno, niso ustanovili odredi ali pa rodi, ampak je bilo ravno obratno. Bila ustanovljena zveza, potem so pa v tistem času, po aprilu, so se pa ustanovili v tistem letu 51 šest rodov. In med njimi je bil tudi rod Kajuhov odred, se je takrat reklo, iz Šmartnopaki, ki je bil sestavljen iz dveh čet, in sicer rod sivih jastrebov in pa rod Pustega gradu. En je delal v Šmartnopaki, Pusti grad pa v Šoštanju. Drugi rod, ki je bil ustanovljen leta 1955, je bil Topli Vrelec. Tretji rod je bil potem šoštanski rod, se pravi rod Pusti grad, ki se je nekako formiral iz te čete, in sicer 1959. leta. In 10 let kasneje pa se je ustanovil potem rod Izerski zmaj.
Ja, to je bilo v tretjem letniku gimnazije. Bilo res nekega lepega sončnega dne, fajn stjalo sonce in odmoro se je z mojo sošolko pa prijateljico zelo razumele. Pogovarjam in ona razlaga, kako je čudito pri tabornikih. Ona je bivša šoštančanka in hodila, živela v Velenju in je hodila tem tabornikom in to razlagala. In jaz sem bila navdušena, ker sem sama imela zelo rada naravo. Sem šla večkrat kar pod milo nebo v ribe spat in mi je to bilo čudovito, da imajo šotore, spalne vreče in sem rekla, to podejmo mi tudi v Velenju ustanoviti. To bi bilo pa nekaj enkratnega, sigurno bi še bil kdo za to. Ona se je najprej malo brana, da je že pri njih, da ne more pustiti, da sem treba pustiti. Se bomo že zmenili, kak pa kaj, pa bomo jih prosili za pomoč, pa da nam pomagajo. No, in je bila za to. Zdaj sem rekla, da pa še bo fajn, da bi še kiro pridobile. To je bila Boža Slomškova. In potem pa še razmišljala, koga bi še zraven, in smo povabili zraven, še pripričale Janko Bernotovo, sošolko tudi. In je bila takoj za to, taka dobrovoljna tudi. In mi, kaj pa zdaj? Ja, zdaj pa najbolj škrna, ko imajo si stanek v Šoštanj, mi zraven, telefonom takrat, če ni bilo mobitelo, pa tega. In tja in smo povedali tej ekipi njihovi, kaj bi želele. No, podariti je treba, ne, da ta skupina praktično bila brez izkušenj, samo z veliko željo organizirati ta sistem. Mi smo pri tej zgodbi rod pusti grad Šoštanj, je pa imel pa že zelo močno, ko bi rekel, to strukturo od vodnikov do tega vodilnega kadra, med njimi sem tudi bil jaz in pa moj pokojni brat Dušan, ne, smo jim pomagali, vendar nismo jim pa mogli pomagati v tem smislu, da bi jim lahko recimo posodili opremo in tako naprej. In tako se je začelo in tako smo se mi usposabljali in potem smo se zmenili, smo že pol hkrati pridobivali druge dijake takrat na gimnaziji najprej. Ne. Smo bili tako sam trije letniki še takrat, ko smo prva generacija in smo jih dobili nekaj in smo v začetni fazi tisto, kar smo se že mi usvajali, vozle, morzeja, prvo pomoč, smo jih že mi tudi kar učili. No, pol smo, ko je to malo naraslo, smo pa se zmenili s Šoštančani, da oni prihajajo k nam v Velenje in imajo usposabljanje še dodatno in tak naprej. In to je pol lepo teklo. Vem, da se je to zgodilo v prostorih rudarskega šolskega centra, prejšnjega zdaj center srednjih šol. Prisotni so bili, bom rekel, vsi vodilni iz Pustega grada Šoštanj, pa mislim, da tudi iz Šmartnega opaki. In ustanovil se je ta novi odred Jezerski zmaj Velenje. Povedno je to, da je bil torej ustanovljen ta rod Jezerski zmaj leta 1969. Ustanovile so ga glavne sestre Čas, ne, Alenka je bila tudi na gimnaziji, so bile gimnazijke, pa tudi še ostali fantje. Drugo so bile pa pol zdaj organizacijske stvari, kak in kaj, in to pa so povedali, da moramo imeti starešina tudi. In to odrasel človek, ki je starešina in načelnika, no in starešina so nam tudi svetovali, da najbolj gremo na Zveza prijateljev mladine, Zveza mladine takrat, in ta je bil Štefan Dolejši, ki je bil zelo nadušen na tem, ko da je sam tem razmišljal, pa da je njegov oče bil tabornik in tega ravnem, smo dejansko je to pravi ljudje na pravem mestu v pravem času, so upadli s svojimi željami in smo začeli res, da je to Ledinov rad. Zanimiva zgodba okoli tega človeka, njegov oče, ne, je bil predvojni češki skaut, oni so bili Čehi in je prišel dol iz Češke, bil pa podjetnik gumbarno, ne, se pravi, je bil specialist na tem področju. Štefana Dolejšija se pa se zelo medlo spomnim. Je pa bil
se ga pa spomnim, recimo, da smo ga tak kar malo občudovali, ne, kadar se je pojavil pa kot starešina, ne, tako, tako se nam je zdel, wow. To je bil v bistvu prvi človek, ko se mu je reklo starešina, da sem jaz kot tabornik vedel, da starešina zboh obstaja, ne. No, Štefan Dolejši je bil eden od tistih, ki je že v Šoštanju tudi sodeloval, ne, ker on je bil stalni član ekip na taborenih šoštanskih tabornikov. Ne. In je bil tudi zagret za to. Ne. On je bil pripravljen marsikaj narediti in je tudi marsikaj naredil. Ne. Nikoli nisem videla teh tabornikov, vedela sem pa, ker je s takim navdušenjem govoril o tem, ko so začeli zmajčka risati, še zdaj vidim, kako mi ga je risal v Šmartnem opaki v kuhini, s takim navdušenjem, s takim žarom. Medini, ki je onoziral taborenje, pred njimi je bil Hazas Hanzi, on je imel četo, na šolskem centru, rudarskem šolskem centru, med rudarji in sicer grmeči izvir. Tako da predhodnik rodu Izerski zmaj je grmeči izvir. Ne? Ampak kaj zdaj? Ja, pa najprej moramo mi ime imeti, ne se ne moramo kaj tako. Najprej se mi izberemo ime, to je bilo prvo, mi med sabo. Ime, pa dajmo malo razmisliti, pa se jutro zmenimo, če ima kaj kako idejo. In meni Šine naenkrat, Jezerski zmaj, Gustav Šilih, knjiga Nekoč je bilo jezero, mene je prezela in ker se to tukaj, v naši dolini, ker si vedno med primogom najdel kake fosile, pa mi nagrado šaljeskem fosile iz morja, te školjke. In meni je bilo to nekaj tak čudovitega in sem to knjigo res podoživljala še in še in sem rekla, dejmo tole, ko je to naše, tipično. In sta bile obe navdušene. No, in pol, kaj pa zdaj? Ona sta živela v mesto, jaz sem na deželi, sem nekaj dozdela, sem kao, da se pa zmenimo, moramo to zdaj narisati grb, pa zastavo izdelati, pa tek, no, in pol, mu se zmenila, da bo Boža, Slomškova je narisala, grb, in to smo pol skupaj malo, kak bi to zgledalo, ne, kak bi ta zmaj izgledal, in pa zastavo, kak bi nas gledala to, Janka je pa potem zastavo tudi naredila. In smo imele. Začetek je bil, ne? To je bilo to. Vem, da smo tiste prve dogodke, stvari, ki smo jih organizirali, sešli taborništvo v Velenju, vse z pomočjo tako opreme, kot na svetu, kot inštrukcij, kot vsega odreda Pusti grad Šoštan, se pravi bratov De Costa in vseh ostalih Bože Pilihove, njenega moža Janeza in pa še ljudi, ki so bili tedi aktivni v teh zadevah in so nam, bom rekel, kar zelo pomagali in nam nekako nas vodili, da smo ta odred spravili, bom rekel, v neko funkcioniranje. Vendar se ne spomnim več, zakaj se to po nekaj letih, zakaj je to zamrlo in zakaj se je odred razformiral. Odnosno ni bil več aktiven. Res se ne spomnim, kaj je bil vzrok temu. V glavnem, prenehalo se je nekaj časa to taborništvo v Velenju in za nekaj časa zamrlo. Potem se je pa tu vzniknilo nova skupina ljudi, ki so pa dejansko
stvari tako močno zastavili, takrat smo mi tudi potem že imeli dodaten kadar. Jaz sem bil na šolskem centru in dosti teh dijakov je bilo vključenih v ta projekt. Spomnim se, da so takrat bili, bi rekel, v prvi, bi rekel, tej ekipi Marjan Skornišek, pa njegova generacija, pokojni Duško Štimac in še kdo. Ne. Jaz sem se potem priključil zopet v Rodu kot študent. V tistem času, ko smo začeli to zadevo forsirati, ne, je bila pa izredno močna Društvo prijateljev mladine in pa Počitniška zveza. In kamorkoli, vem, da sem šel na šolo MPT, je bil tam eden glavnih voditeljev, je rekel, kaj mi to ne bomo širili, mi imamo Počitniško zvezo, tako da pet kam drugam, ne, tako naprej. Ne. Se nekaj pišel, kaj to ne bo tako enostavno, kot sem mislil, ne, pa toliko šol. Ne. Zdaj drugo rojstvo, bom rekel, tega odreda, ponovno rojstvo, pa se je zgodilo, ko sem jaz bil že srednješolec. Ne. Začela se je po nekih direktivah ponovno obujanje tega taborništva. Jaz se spomnim, da sem angažiral vse moje prijatelje, prijateljice, ki smo bili sošolce, sošolke, ki smo se pač v tistem času družili, jih navdušil za to, velika večina jih je, mislim, prvič začela tedi z tem taborništvom. Seveda, tisti moji najbližji, kot recimo pokojni Dušan Štimac, Ivan Šuštršič, pokojni, tudi Boris Potrč, Jože Roškar, Breda Bodlaj, Darja Bahor, Metka, kako se je že pisalo, glavnem, ljudje, ki so bili v tisti generaciji in na gimnaziji in pa na šolskem centru Velenje, smo se povezali in začeli ponovno obujati to taborništvo. Staršina je, sem se nekako bil jaz tam pokrovitelj, potem se je pa v to zgodbo vključil pa staršina Habat Franc. In z njim smo sodelovali nekaj časa, bili so take in drugačne tudi njegovi nastopi in kaj se vem, te stvari. Nismo se sicer, bom rekel, določene zadeve so bile zelo dobre, določene pa so, smo prišli malo v konflikt generacijski, bom rekel, in tak, ampak stvari so nekako tekle. Ne. Habat je bil za nas, jaz sem bil takrat še star, ne vem, sem bil še otrok, ne, in Habat je bil za nas tako taka, ena taka zelo avtoritativna oseba. Tako zelo tak, kar malo bal smo se ga, no. No in takrat so oni potem pa se že k nam nekako aktivno vključili, ker mi smo pa takrat že imeli ta skautski center tule v Ribnem in so potem oni prišli sem taborit. Mislim, da je bilo to 76 do 77 leta, so imeli oni že svoje samostojno izmeno. Pred tem izmeno, pred tem je pa že kar precej raznih članov tega roda pa taborilo v okviru šoštanske izmene, torej roda Pusti grad Šoštan. Mislim, da je v tistem času postal načelnik odreda Egon Kodurum. Ostali pa smo pomagali, da smo začeli zopet obiskovati te vodniške tečaje, pridobili otroke, ki so množično začeli hoditi, ker to je res v zelo kratkem času smo postali v bistvu najbolj številni v občini Velenje. Ja, bi rekel že, od takoj potem, ko je Šaleška zveza nastala, ne, kot organizacija, ki je povezovala taborniške rodove, oziroma takrat so bili še odredja, ne, na v Šaleški dolini, je bilo nekje sprejeta odločitev, to so pač moje predhodnike, ne, da bo za tabor, za to, da bo se postavil in funkcioniral, da bo to skrbela Šaleška zveza. Ne. Torej, kako smo našli Ribno, ne, to je zanimiva zgodba. 65-66 leta smo mi taborili v Bohinju, v gozdni šoli. Pred tem smo taborili
60-61 Šopcombajeru, 62 Vinica, 63-64 Hvar, 65-66 smo pa taborili pa v gozdni šoli v Bohinjo. In takrat smo prav videli in dobili en občutek, kaj pomeni skautski center, kaj pomeni stalen taborni prostor. In takrat smo se odločili, smo rekli, mi hočemo nekaj takega imeti, tudi sami. In takrat je bil pa že starešina Šaleške zveze pa inženir Peter Krapež. On je bil tudi sočasno takrat župan Velenja. Za njega pa značilno to, ne, on je pa imel res ogromno tega skautskega duha vseb, ne, kajti bil je zelo dolgoletni član Punavrega voda. In smo se potem z gospodom Medvedom, mogoče ste že slišali za njega, pa žena, pa midva, pa Dušan Rajni, pa sine in smo se vozili. Novo mesto, Podolenski, kaj jaz vem, po vseh koncih in krajih, ampak nikjer ni bilo tisto, kar bi človek želel. Ne? Potem pa ta Peter Krapež rekel, lej, jaz sem tu doma, on je tu za završence doma, je rekel, jaz kar poznam teh stvari. Pa sem jaz rekel, vete kaj, tam le gor pri Ribnem bi pa se dalo nekaj najti. No in slišal se sem v to Ribno in najprej sta štartala tu iz Selskega mosta, pa šla gor in sta prišla na Zgornjo Ameriko. Pa je rekel, to ni ta pravo, ne. Potem pa rekla, kaj pa vem, no, gremo mi na tega gor, gremo na ta hotel in sta tam sedeli na terasi, ne, ta Kompasov hotel je bil včasih, oziroma RTV-ja najprej, ne, in gledata dol in se rekel, to pa je sta jasa. In pa smo šli lepega dne tole pogledati in so bili navdušeni. Peter Krapež je pa z Kunavrom tle hodil na ta plac in je tega znanja on tudi ogromno prinesel v naš sistem. Vem, da 66 leta smo imeli tabor v Bohinjo, tako lepo urejen hod, specialno urejen, vse z temi totemi in tako naprej. In ta Peter Krapež je bil zelo... In mi smo tudi tam začela, tudi naredila tam prvi totem, ki smo ga sklesala v Bohinjo, potem smo ga pa tule že potem imeli v 67 leta, ko smo sem prišli v Ribno. Ne? Prvo taborenje je seveda tako kot normalno, s kamionom do sem, kamion je stal na sred, šotore dol, kuhno dol, vse tiste stvari dol in to je bilo to. Takrat mu se tu sploh ni bilo, ko sem bil jaz prvi, zato ker ga je kako leto prej Sava podrla. Bil je star lesen most in potem dolga leta, no dolga, kar nekaj let smo bredli prek Save. Tak znamenit dogodek je, da se je nam v Velenju so posodili enega ruskega vaza, terenca, so se z Dušanom s tistim Česavo vozili, ampak ker je bil na visokih kolesih. Mene je bilo sicer malo strah, njega pa neč ne. Takrat smo se spravili, ko se je začelo taborenje, smo naložili tovornjak in smo prišli na pravzaprav, bom rekel, nedolžno jaso. Nič ni bilo na jasi, ne. In smo razložili šotore, postle, les in smo začeli počasi pripravljati tabor. Taborili smo, v bistvu, to je bila ena izmena, samo z takrat še OPG Šoštanj. In smo pa v bistvu postavili iz nič kompletni tabor. Da, Ribno je bil glavni generator celotnega razvoja taborništva v Šaleški dolini. Brez njega
nikoli ne bi tega dosegli. Ne? Recimo, jaz vem, da prva velenjska smena je ni bilo, smo bili del šoštanske smene, ne? Ker je bilo pač premal tabornikov z Velenja, ampak potem takoj naslednje leto smo že imeli svojo smeno. Ne? Ki pod goro mirno spava, sredi gozda temnega, tam šotori se bleščijo, praposredi nižnika. Je bilo pa interesantno, je bilo pa nekaj teh, ki so pa vendar želeli tabiti, so tabrili z nami. No in med njimi, te prvimi, ki so se nekako održavali teh taborenih, naši tu v Rimnem, je bil Peter Groznik, sin od te Herme Groznik. Moja taborniška pot je čudovita, nekratka, vse skozi zanimiva, prijetna in bogata. Traja nekaj več kot 40 let in bi jo lahko strnil v tale trenutek, ki ga zdaj doživljam. Večina mojih prijateljev in prijateljic smo tu, imamo se lepo, smo na čarobni jasi v Ribnem, ki nas vedno znova povezuje in navdihuje. Povezuje z naravo, družbo in vsem najlepšim, kar je na svetu. Spomnim se, da je v tistih časih začela tudi Herma Groznik, teta Herma. Da je potem ona prevzela to stvar, bila mama. Ko je ona tu zraven prestopila, se je dejansko pa zadeva začela širiti. Na njeni šoli smo potem ustanovili četo. Model je bil tak, da smo imeli od 5 do 6 smo imeli bodove sestanke. Bila je pa tudi skozi prisotna na teh taborenih, ki smo imeli tle. Tako kot se ona razdajala za to taborenje, pa za taborništvo, pravzaprav težko srečaš človeka, ki bi s tako iskrenostjo, z entuzijazmom delal nekaj. In tudi recimo še v prejšnjih časih je bila v raznih občinskih odborih, kar pomembna, je šla naokrog in vsi so se malo bali in so radi prispevali za tabor. Jaz moram reči, da ko sem jaz prišel, da me je sprejela z odprtimi rokami, blazno, in sva se ujela, bi rekel, kot da se poznava že večno. Ja, to pa je spet eno področje, ki je nad vse lepo in traja zelo dolgo. 100% sem, da je taborništvo spet eno področje, kjer je tale teta Herma dobila veliko več, kot je pa dala. Saj jaz pravzaprav nisem imela česa dati. Jaz nisem nič znala pri taborništvu, absolutno nič. Edino to pomoč na enem majhnem segmentu taborništva. Sem pa na nekaj pa zelo, zelo ponosna, zelo in tudi zelo vesela, ker gospod Tone de Costa to pa resnično na vsakem koraku priznava, reče, veš, toliko si ti za velenjsko taborništvo naredila v tistih časih, ko so bili že nekajkrat poizkusi, pa je zamrlo. In on pravi, ko si pa ti začela, je pa šlo. In še nekaj moram povedati, za 30-letnico taborenja v Ribnem, to pa je nekaj posebnega, resnično posebnega, so me tako presenetili, dobil je isto darilo Tone de Costa in jaz. Z izdelavo albuma, pojma nimam, kako jim je uspelo narediti, s prekrasnim večernim tabornim ognjem, ko so prišli prej po mene, teta Herma, a pridete zvečer dol, jasno, kaj seveda. In ko jaz zagledam sineta na klopis, je rekel ti, a misliš, da bomo jo naj poročali, a ne, senka. To pa sigurno ne, taborniške poroke so znane, ne. In kako so ti ljudje, ti od trenutku so bili odrasli, tudi tisti ta mali, kako so znali izraziti eno spoštovanje, eno zahvalo. In ko sem jaz potem ta album gledala in brala
sporočilca teti Hermi, sem točno nič me ni sram povedati, porabila 4 robce, tako sem se jokala. In to je največja nagrada zame. Jaz sem to velikrat rekla. Pa lahko bi mi dal predsednik Kučan, ne vem kako nagrado, te taborniške ne bi odtehtala. Bila je duša v smislu pedagogike, v smislu mentorstva. Nikoli ne znala nobenega vozila, ampak je bila pa fantastična. In vsi so jo blazno imeli radi in tudi imela veliko avtoriteto. Jaz pravim, da za tabornike ni nobene nevarnosti, kajti narava je sestavljena iz sončnih in blatnih dni. Ne? Važna je bila oprema, škorni, palerina, ne moremo pa reči, da ni bilo nič sonca. Se strinjaš? Ja. Torej, jaz smatram letošnje taborenje za eno izmed boljših taboren. Absolutno, morda je pa ravno to deževje ali pa ne vem kaj. Nas je družilo, da smo drug drugemu pomagali, imeli smo veliko srečo, da je tisti virus, ki nas je napadl, trajal samo kratek čas in še to ne vseh. Tako da moja ocena je +5 za letošnje taborenje. Zahvaljujem se ob tej priliki spet ponovno vsem vodnikom, ker vodniki so vedno steber taborenja, naši prvi ligi vodniški šoli, skratka dohterjem, vsem. No. Najbolj pa tabornikom, kajti večina jih je zares ravnala po naših navodilih in kome čakam, da bo drugo leto. Ja, s Hermo smo pa živeli, ne. Herma je bila pa zelo taka, je bilo pa zelo intenzivno druženje, ne. Herma je bila tudi moja učiteljica, ne, v 3. razredu. Kot učiteljica smo jo imeli zelo radi, ne. Bila je sicer tako zelo stroga, ne, ampak taka zelo odkrita pa zelo poštena, ne. Mislim, da je Herma zelo razumela nas, otroke, ne. Mislim, to je bila zlata duša. Ona je bila ena od tistih učiteljev, ko bom rekel, se jim priklonim zaradi tega, ker je ni bila samo učiteljica po profesiji, ampak je bila po duši. In ona je začutila, da je to potrebno, da je to super zadeva in je pomagala, kjerkoli se je dalo in najprej se je tam začelo, pravzaprav na njeni šoli. V-B-R-A-V-O, zdrav, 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 čika rasa, čau, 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 bumba rasa, bau, čika rasa, bumba rasa, čiš, buz, vas, F-B-O-K, smog. Tega razvoja je bila pa tudi ekipa, ki je to zadevo poganjala. V tej ekipi smo bili sami profesori, ki smo imeli in smo žrtvovali svoje počitnice za to. Jaz sem 15. Ne, moj brat je profesor, Vlahovič je profesor, Krušič je profesor, Herma Groznika je bila učiteljica, ne, Podgoršek Gusti je učitelj, Teja Podgoršek je bila učiteljica, ne, Lešnik, Postotnik, to so bili sami. In ta ekipa je lahko delovala dejansko 2,5 meseca nepretrgoma. Ne. Tu smo začeli, 16. smo se poslovili šole, pa 25. smo se javili na konferenci.
Tako da je pravi spon tega, pravi razmah roda Jezerskih zmaj se je začel nekako 76. leta. 77 leta so pa že tule taborili kot samostojni rod. Nekje je Dušan de Costa imel nalogo, da je skrbil za ta tehnični del, ne? Za tehnični del, Sine pa bolj za vsebinski programski del. In organizirala se je pač komisija za pripravo taborenja, ki je vodil pokojni Dušan, in on je pa znal veliko zmotivirati ljudi. Ne? On je poskrbil za to, da je se je tabor postavil in da so vse te, bi rekel, še rečem, zaledne službe delovale, se pravi nabava, higiena, salun. Ja, to je bilo leta 1974, ko sem se spoznal z Dušanom de Costo. Sva bila pač na oba na isti fakulteti, on sicer malo starejši. In sva smučala skupaj, potem je pa tudi povabil na taborenje v Ribno. In to je bilo moje prvo v bistvu taborenje v Ribnem. Kaj naj rečem, Dušan je bil pravzaprav zelo zanimiv, radoživ človek. Bila sva tesna prijatelja, konc koncev. Je bil moja poročna priča. In tudi, ko so se začeli njegovi problemi, sva pravzaprav se začelo tule v Ribnem. Bila sva sama pred neko predhodnico. In mi je rekel, Janez, ne vem, kaj mi je, kar potim se, tako je snotrujen. No, leta 84 jeseni pa so se pojavili metastaze v možganih, 85 ga je umrl. Veste, jaz sem bil na njegovem pogrebu in na njegovem pogrebu sem doživel eno stvar, ki me vedno spremlja in se vedno rad spomnim. Govoril je njegov prijatelj iz fakultete in njegov govor je bil v 5 minutah, 3 minutah gotov. Dušan, poslala mu se v tebe, kdor te je poznal, te bo obdržal v večnem spominu. Bil si odličen prijatelj. Konec. Mislim, še danes mi gre. Ne? In ko pa človek razmišlja, ko posluša vse tiste govore, rodil se je tam, pa delal je to, pa delal. Ja, ampak kot človek se ti poklonim s tem, da ti priznam, da si bil odličen prijatelj. Sine je imel čez program, v glavnem Dušan je pa skrbel za vse ostale, se pravi organizacijo, nabavo. Tudi na njegov račun je ogromno bilo izgrajeno v Ribnem. Tudi zanimiv je bil njegov odnos z bratom, kakor sta se, zelo rada sta se imela, ampak tu je bilo pa njuno, kako bi rekel, polje nasprotovan. Tako da mi je mati njuna včasih dala za zadolžitev, naj pazim, da ne bosta preveč na eden proti drugemu, no, recimo, da se ne bosta preveč pripirala. Jaz sem prišel, ko je umrl od sineta brat. Ne? On je bil takrat vodja, bi rekel, organizacijski, sine je pa imel pedagogiko. Ne? In sine to je potem manjkalo to. Ne, in sem jaz potem nekje prevzel cel ta sistem vodenja od financ, organizacije in tak naprej. Ne. Z Andrejem sva dostkrat pravzaprav
sama tule urejala ribno. Vem, smo bili dogovorjeni za prvomajske praznike, da bo nekaj delali. Rezultat je bil tak, da sva tri dni pač tule sama tlakovala tam okrog kuhinje. Moram reči, da so bili lepi spomini. Bilo je naporno, ampak čudovito. Zelo čudovito. Ja, absolutno, brata De Costa, ne, ker sta bila, bom rekel, duša tega že od začetka samega. Potem seveda v Šoštanju je bila takrat Teja Podgorškova, ko je spravila ogromno otrok na taborenje. V Velenju seveda Herma Groznikova, ki je bila res vrhunski pedagog in mentorca. Potem pa seveda tisti, ko smo pač zraven malo sodelovali, Janez Krušič, Boža Krušič, ne, ki je edina menda, ko je bila vseh letih, odkar se začeta boriti v Ribnem, da je bila vsako leto tam. Ne. Mene je res zasvojilo, jaz sem že ta 30. leto tu. Bila sem na prvem taborenju, bila sem tudi na vseh vmes. Danes sem tu, danes se nas je zbralo okoli 200 ljudi. Nekaj še tistih, ko smo bili čista prvi tu. Nekaj pa tistih mlajših, pa tudi takih, ko so zadnja leta taborili. V glavnem vsi smo se zbrali tu, da proslavimo ta 30. taborenje v Ribnem, na našem tabornem prostoru. Vse se je spremenilo, seveda na boljše. Od postelj, od hrane, od posode za hrano, od kuhinje, do današnje lepe kuhinje, ki smo se jo zgradili. Od števila taborečih, včasih nas je taborilo 70, zdaj imamo že 5 izmen, tako da spravimo čez taborenje okoli 500 do 600 otrok. Ja, je bila kar zabavna, mislim, ogromno je bilo tega. Mislim, ko se dobimo, se praktično en kako uro tudi znamo smejati. Ne? Eno tako najbolj upečatljivih zgodb je bila, še Dušan bil živ, ko smo v Savudri taborili in tam smo imeli seveda tudi salon, kjer je pa prihajalo cel tabor k nam oziroma cel tist kemp. In seveda so nam prišli ponujati tudi trgovci razno razne zadeve, med tem tudi lučke za tabor, ne? Reče, ja, sine, to je bil pa sine. Mi bi jih pa vzeli, enih 200. Čez dva dni pride nekdo, lučke smo pripeljali. Na kar pride šleper, hladilnik v tabor, ne? In odpre tista vrata in tam piše Velenje, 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 ne? So bili pa kartoni lučk, ne? Sine se je pogovarjal o komadih, ne, on potnik pa o kartonih, ne, tako da potem smo zelo težko spravili tistih, ga prepriča, da je odpeljal stran. Ne. Čez en teden se pa Dušan spomni, prileti v tabor, sine, kaj je, a si spet naučil lučke, spet so jih pripeljali. Sine odivjata tam za naš tabor, jasno, ni bilo ničesar, ne, ampak ta anekdota z lučkami je živela potem dolga leta tam v taki obliki eni šal, sine lučke so pripeljali. In pred takrat, ko sem bil še tu, ko sem predsedoval, mislim, da je bila izmena že nekaj, in se pripelje policijski avto. Sred tabora, tu gor do saluna, sem rekel, fantje, skrite se, pa vas so prišli. In stopil ven policaj in je rekel, kdo je Oman. To je, mislim, mene in so prišli, ker so
pri tam, ko sem jaz v službi, v Velenju so vlomili. In so me prišli obvestiti. Ne. No, potem, drugi dan, razumeš, pride Dušan. Ja, kaj je? Ja, avto ne žge. Ne žge. Ja, res sem mu malo potisnil, ne. Ja, tišimo tule dol. Še vino ni žgal. Še dol niže ga tišimo. Zdaj, ko zdaj pa veš kaj, Golobček, zdaj pa tudi pet pokoje ali pa krave, pa te naj vleče, razumeš, da bomo žgal dodali. Na kaj Dušan so vsi noter. Zasuče ključ. Mi smo ga tišali brez kontakta, razumeš, ne. A zastopiš. A je rekel, a Dušan prost. Ajde pač, ker nisem zasukal. Zdaj, ga, Golobček. Torej, prosim, da bodoče, prijem biš noter, zasuč ključ, da mi zmeš, da ne bomo tišli do Radovljice. No, to je bilo tako. Jaz sem bil takrat ekonom, ne, in kuharca je bila že pokojna gospa Bahor, ne. Jaz smo krasno sodelovala in ona je meni vsak večer dala seznam, bi rekel, so. Evo, zdaj pa mogoče, če bi v tistem času, ko si bil tu, ko ste bili tule družba, ti pa sine in tako naprej. Kdo so bili to, pa kako so si te vloge razdelili, kdo bo kaj počel, kaj ste počeli, v bistvu, kaj so bile takrat tiste bistvene naloge, da je tabor funkcioniral? Ja, bi rekel že, od takoj potem, ko je Šaleška zveza nastala, ne, kot organizacija, ki je povezovala taborniške rodove, oziroma takrat so bili še odredja, ne, v Šaleški dolini, je bilo nekje sprejeta odločitev, to so pač moje predhodnje. Absolutno. Edina dva še, ko smo tule... Preživela. Survival, pravda. Vseh teh pravprav krutih in lepih in čudovitih 51 let na tem placu. In strašni pinda je bil moj prvi komandos. Preživet. Vsi ostali so že umagali. No, nahajamo se prav na lokaciji, kjer smo imeli mi improviziran tabor, tukaj za igrani film, verjetno prvi skautski, sploh taborniški igrani film, ki je bil zvočno opremljen potem, skaut Pinda in njegov vod. Krucifiks, tole pa preveč za moje drobne noge. Dejmo, dejmo, boži vahno, ne se ubirat noge. Aj, oj, je bela cesta. Joj, manda, pa nisem zgubil kak zop. Tu bi la postavili šotor, ker tule. No, drugi iz te serije, ki smo ga takrat snemali, to so bila leta 1972, 1973, je bil pa Baza X, to je bila pa bolj akcija taborniška na temo teh napadov na tabor, tako zelo akcija prava, v pravem smislu hollywoodskega trilerja. Ne. Tretji film, pa četrti sta bila pa zelo splošen. Torej, eden je bil en dan življenja v taboru, od zjutraj do večera z vsemi temi taborniškimi akcijami. Drugi je bil pa pohod, to, kar je spadalo tudi v sklop enega taborniškega življenja. Ne. Pohod po partizanski Jelovici in Pokljuki. No, to sem jaz takrat snemal, to so bili tudi moji prvi filmi in začetki filmskega dela, s kjer sem se potem ukvarjal celo življenje. Ta razvoj RZ-ja, ne, je potem prišla tretja generacija, ne, tista je bila pa, ko bi rekel, najbolj udarna, ne. Začeli smo potem tudi v okviru samega razvoja, razvija tudi svojo lastno vodniško šolo po svojih kriterijih, ne. Mi nismo sprejeli modela, da po končanem taborenju gremo nekam na en dom, pa imamo tam zadevo, ampak smo se odločili, da bomo vodniško šolo imeli v okviru rednih izmen.
Ja, vodniška šola je imela malo drugačen program. Ne? Recimo, mi smo imeli v bistvu ta zbor, telovadba, zajtrk, recimo, je bil enak. Ne? Potem smo pa običajno zginili ven iz tabora. Ne? Smo šli nekam, ne vem, na Ameriko, na Obsavo, pač vsak dan na neko novo lokacijo, recimo, ne? In tam smo osvajali pač te veščine, recimo, ne? Ki so jih taborniki potrebovali takrat, ne? Vodniki bodoči. Ne? Posebno se mi zdi, lahko tudi spostavim, torej nekako prvi, ki tako začel na višji nivo, je bil Igor Bahor, ne? Ja, to je bilo, ja, v bistvu jaz sem veral, ne, za gradivo, ne, ko sem ga takrat naredil, sem črpal iz glavnino iz gozdne šole, ne. Zdaj v gozdni šoli recimo nam pisnega gradiva kaj zelo dosti niso dali, ne. Veliko smo gradiva črpali iz tabora, iz revij. Ta dva priročnika sta bila ja, takrat prva taka namenska priročnika za vodnike. Vodniška šola je bila tako, da prednje sem sprejel vodniško šolo, so bili vodniški tečaji, ki jih je imel Bahor pa ne vem, od še kdo. In potem smo pa že v leta 91 postavili koncept vodniške šole. Takrat je bil zraven še Marko Naraločnik, ki je zdržal eno leto, jaz sem pa zdržal 12 let. In pa smo to vodniško šolo res razširili, doterali, vzeli, naredili koncept dobrega tima, dobrih predavateljev. Peter, takrat si imel še lase, ko si predaval, ampak to nima veze. In smo naredili res dobro ekipo, ki je delala rezultate. Prvič sem bil v Ribnem tam, v 80-ih letih, na začetku 80-ih letih, ko je bilo Titovo Velenje, še Titovo, ha. Spomnim se zelenih šotorov, spomnim se sineta in njegovega roga, spomnim se veliko blata, veliko cekov in predvsem veliko svobode, ki smo jo tu vsi v Ribnem dobili. In spomnim se tudi časa, ko še ni bilo telefonov, ne? Je bilo super. No, to moram dvignati. Morali smo iti z eno ekipo v Kočevsko reko. Seveda, naš tam je bil v tistem času okvarjen, brez zaganjača, ne? In zadeva je bila taka, da si ne sploh ni kompliciral. Je rekel, lej, vse ekipa je vzadej, ne? Ko bodo se mogli štartati, te bojo pa porinili. Tako se je zgodba končala, da sem jaz obvisel v Kočevski reki za dva dni, ne? Ker pač ni bilo ekipe, ki bi me porinala. Dogodek? Ja, seveda, ne? Spomnim se, v kasnejših letih, ko smo že malo hajali, in v stran, ko smo šli čez mejo, ki je bila tudi dovoljena, se ga spomnim, da je ne samo karatea, ne, spomnim se recimo, kako nas je zbujil z motorko. Ne. To je bilo res, te stvari ne bom pozabil, tudi na smrtni posel sem v to motorko. Taborniška pot je v bistvu sočasna rast Žarove čete. Posebnost Jezerskega zmaja je bila ta, da je zunaj njega v Šaleški dolini nastalo avtohtono samoniklo taborniško gibanje na Žarovi ulici. Trampuž Andrej, Fliser Branko, Švener Jože, Skleder družine, Magda Irena, Forštner Sandi, Kukovič Igor. In smo pod vznožjem Kožla
doživljali svojo taborniško zgodbo. Imeli smo srečo, da smo imeli lastno opremo, čovne, šotore, walkie-talkie opremo, spravi nekaj atraktivnega, kar je najstnikom v tistih letih dovolj vzburilo domišljije, da smo pogledali tudi, kakšna je taborniška možna struktura in nastala so lastna taborjenja v ulici. In počasi je prihajalo do zbliževanja in spogledovanja z delom Rodu Jezerski zmaj. Postali smo kmalu četa in na koncu je prišlo do zlitja. Prva zastava je bila potegnjena nad rok na tej proslavi v Ljubljani. Zastav pa ni bilo veliko, ker ljudje niso želeli izobešati zastav z petokrako. Mi smo imeli v taboru seveda vedno slovensko zastavo, moram poudariti, še pred razpadom Jugoslavije, ne jugoslovansko, čeprav so nekateri taborniki jugoslovansko obešali. In potem vojna ni bilo enostavno, ker so nas preletavali JNA, helikopteri, letala, mi smo imeli šotore v vojaških barvah postavljene in je praktično štiri družine plus dva, trije, ko smo še bili tlele, smo skoraj da sami cel tabor postavili in ga potem tudi čuvali, dežurali. In v bistvu se je razpustila študentska smena, ko se je začela osamosvojitev in so na pol smene šli študenti domov, nekaj jih je še ostalo, kakšen dan, dva, potem so se tudi vsi. Zastavo smo pa naredili tako, da prvi delovnik po osamosvojitvi so bili ti nacionalni simboli v časopisih. Jaz našo slovensko trobojnico staro prerezal, odrezal pas, kjer je bila zvezda. Dekle, ob svečani razglasitvi novih slovenskih simbolov bi svečano tule prenovili našo narodno trobojnico. In potem smo videli, kako izgledajo simboli in smo potem zlepli, zastava ni bila sicer v proporcijih, grb pa je pa bil pravilne velikosti in smo ga iz tega odrezanega dela potem skupaj zlimali oziroma izrezali iz bele in modre barve. Zlata barva, v slovenskem grbu ni rdeče, ne, zlata barva smo pa iz obrobe petokrake dobili in smo potem te tri zvezdice celskih grofov umestili v slovenski grb. No, to smo imeli pač idejo, jaz njo izvedel. Mladi David De Costa, Sineto Sin, mi je pomagal pri tem in potem se je ta zastava še nekaj let obešala in je bila tudi neko simbolno, ker je bila verjetno ena prvih zastav pa na roke narejta tu v taboru. Nažalost je pa potem nekje se izgubila, dobila noge, kakorkoli že. Jo, zelo pogrešama s Sinetom in tista ekipa, ki smo bili takrat na taboru. Pravi, v Savudriji je pa taborenje bilo lahko tudi kar malce bolj sproščeno in tako so ga razumeli tudi naši člani, pa recimo tale študentska varianta je bila, včasih se je iza kakšnega šotora slišalo kar glasen pristop dveh. In na neki točki je starešina ocenil, da pa to presega zaželene, razumeš, frekvence in jakost in je mogel poseči. Posegel je seveda tako, da je mogel kar naravnost vstopiti kot tretji, a ne, v šotor in povedati, da je zgodba prekinjena in da sočustvuje, vendar, da če ne moramo ostali biti zraven, pa bi to bilo za tisti dan dovolj. Je zastava. Slovenci smo en dan prej v parlamentu sprejeli nove nacionalne simbole. Prva zastava, tem tudi čuvali, dežurali. In v bistvu se je razpustila študentska smena, ko se je začela osamosvojitev. In so na pol smene šli študenti domov, nekaj jih je še ostalo. Kakšen dan, dva, potem so se tudi vsi. Zastavo smo pa naredili tako, da prvi delovnik po osamosvojitvi so bili ti nacionalni simboli v časopisih. Jaz našo slovensko trobojnico staro prerezal, odrezal
pas, kjer je bila zvezda. In potem smo videli, kako izgledajo simboli in smo potem zlepli, zastava ni bila sicer v proporcih, grb je pa bil pravilne velikosti in smo ga iz tega odrezanega dela potem skupaj zlimali oziroma izrezali. Na tanko eno uro po prvem letalskem alarmu, torej ob 18. je bil spet letalski alarm nad Mursko Soboto, prileteli sta dve reaktivni letali, nekateri poznavalci pravijo, da sta bila MIG-a, ki sta spet odvrgli svoj eksplozivni tovor v okolici vojašnice v Murski Soboti. Levi se. Eto, daj. Poslova, zdaj, kaj so to? To so special English... Trups. Zdaj, kaj vse se je dogajalo pri teh krstih, je toliko zgodbe, jih težko povem. Resnica je pa ta, da vedno smo se o tem, kaj se bo na krstu dogajalo, dogovorili isti dan, ko se je krst dogodil, kar pomeni, da ni bilo nobenih big planov, nobenih velikih premišljenj, ampak stvar trenutka. Enkrat smo se pravljali z motorjem, drugič so me prinesli v kanuju, tretjič so me vrgli iz vreče ven. Skratka, sine je vedno to z veseljem pričakoval, ker nikoli ni vedel, kaj se bo zgodilo. Mi pa smo, bi rekel, tudi sami bili v isti furi, ker sami nismo vedeli, kaj se bo zgodilo. In pač je vse teklo kot nek reality show online, zdaj in tukaj. In to je ravno bilo tisto simpatično, da ni bilo nekaj splanirano, nekaj naučeno, ampak se je zgodilo, še sami smo se vmes pogledali, kaj je zdaj on iztrčil, kaj je zdaj Jenko neki bobna, če se nismo zmenili, ampak to je bilo zabavno in to se dogaja. Sine pravi, da smo njegova prva prava generacija, da smo skupaj postavili taborništvo v Velenju. Pomeni mi veliko, vedno nam je stal ob strani, nas usmerjal, pustil nam je pa veliko svobode. In smo skupaj marsikaj na področju taborništva naredili. Jaz sem se priključil pozno, šele prvem letniku srednje šole v 8. razredu in mi smo bili delovni vod. Zato bom povedal eno anekdoto. Salon pri Črnem pesu smo kopali temelje. In pa smo ugotovili, da bi bilo dobro, da so temelji pod pravim kotom, da ne bo šveglas. Ne? In pa je sine vprašal, čuje Balti, kaj bi pa mi tole naredili, da bi bili temelji pod pravim kotom. Rekel, kaj je to pa s Pitagorjevim izrekom zračunaš, ne? In pa je sine naredil na dva kroga po taboru, pa prišel nazaj, rekel, čuj, kako si ti to mislil s Pitagorjevim izrekom, ne? Pa smo mu pa razložili. V glavnem, vsi, ko prijemo sem, parkiramo tamle avto pred tistim vhodom, in potem sploh ni važno, kaj kdo počne. Ko stopimo čez tale vrata, vsi dihamo še tako, kot smo dihali pred 20, 30, 40 leti. In točno tule smo in točno vemo, kako kdo diha. Sploh ni važno, kdo je. In to je to. Če si profesionalni pedagog, pa še potem scout, za en tabornik, ne? Pa če se ravnaš po teh načelih in pravilih, ne, je potem tisto, kar pravzaprav... Jaz sem pač celo življenje živel v skladu s temi pravili in še danes živim. Ne. Velika, velika zasluga tega, kar sem življenje dosegal, je posledica moje žene, Tinke, ki je me v vseh teh zadejah podpirala, dosti krat tudi skozi zobe. Bila je tudi aktivna, saj je leta in leta kuhala. Ne, če pravi tudi profesor z angleščine in tako naprej. Ne. To je način življenja, v bistvu, ne, ki ga ne nehoma razvijaš, jaz tudi malega živela z naravo in mi je to, kaj narečem, narava ogromno pomenila in mislim, da zato se mi to zelo tako pomembno, da tisti, jaz sem bila tule z vasi,
zatem, kaj si morala s konji, ne, po šolke so še po cesti mimo mestniku, niso teh stvari poznali, niso pač imeli te možnosti, ampak hočem reči, da sem vedela, kaj je to narava, ne, ker sem živela v njej in ker sem imela take starše, ki so me to spodbujali. In se me zdelo vredno tem mestnim otrokom približati ta čar narave in imeti spoštljiv odnos, pa čuvati jo negovati in od nje ogromno dobivaš nazaj, ne samo fizično, tudi duhovno, ne, in duševno, ne, tu je narava, mi smo del narave in če se ti zgubiš stik z naravo, ne, pravi stik, zgubiš stik tudi s sabo, ne, in to je velika škoda, se ti ne zavedaš, zakaj nisi zadovoljen, srečen in tak naprej. Ja, to je veliko vprašanje za milijon dolarjev, ne, ali pa milijon evrov, ne. Težko je napredovati, ne, ker ne veš, mislim, pač povezano je s tem, kako se bo družba sicer, v katero smer se bo obrnila, ne. Če bomo kot družba znali ohraniti veliko neko kohezijo, neko socialno povezanost, ne, da bomo ne veliko družba posameznikom, ampak bomo znali graditi veliko tisto, kar je vsaj slovensko družbo zaenkrat veliko razlikuje, ne, od ostalih. Potem se za taborništvo jaz ne bojim, ne. Če se bo pa se razletelo, da bo vsak videl samo sebe, ne, potem pa bo, bi rekel, tudi vprašljivo, ali bo take organizacije civilne družbe, kot je taborništvo, še sploh imele, bi rekel, neko popraševanje. Ne. Po drugi strani je pa to, da rečem, ja, v redu, naredili smo neko dobro delo, ker je mnogo otrok zastrupljenih, bo rekel, z ribnim in s temi zelenicami in gozdovi in vsem tem, kar je tule okrog in odnesejo v življenje tudi delček tega. Verjetno bo marsikdo od teh tudi rad šel v naravo in se bo zamislil ob tem, ko vidi smeti, ko vidi. Mislim, to je to. Vesel sem, da se je to obdržalo. 50 je lepa obletnica, želim še nadaljnjih vsaj dvakrat, trikrat toliko, ker to taborništvo daje nekaj. Se mi zdi otrokom, pa tudi potem odraslim ljudem. Da bi tako uspešno delali kot doslej in prepričana sem, da bo tako tudi šlo. Že, ko sem poslušala, tako malo sem se s šolci že prej pogovarjala, tudi vem. Oni so bili Šoštančani in vem, da so se tako malo pogovarjali, pa tudi meni gledali, a res, a to imate? To se je imelo tako odmaknjeno, sansko, tako nekot nikoli, to ne bo možno za mene. Ne? In že tisto se mi je zdelo, da smo pol mi to uspeli, pa ravno smo učili Šoštančani, smo bili tako odprti do nas, da smo to uspeli, so nič, se mi je zdelo čudvito. To, ko pa sem potem šla Ljubljana in ko sem tudi pol malo skušala spremljati, pa se poznala, kako grejo stvari z prvo začetka, ko je to se nekaj pol začelo usihati, meni je bilo izredno težko. Skaj, tukaj smo se matrali, tukaj smo ustrajali, je vredno, dejmo. In se vse zgledalo, kazalo, da bo to vse skupaj propadlo. In jaz sem bila presrečna, ko sem videla, da so se najdli pa resnično pravi ljudje še, ki so pa to pol res, da sem srcem nadaljevali. Ne.
To bomo imeli pa. Če snema, verjamte, bolje bo dovedo. Tako da nas ni. Ton boš posnel pol. Nazaj spat. Čaki bom zdaj. Viva, veš kaj, stala se. Pa vidim, da tudi tako je treba ono, ne? Že pa še nizek ton imam probleme. Jaz se ti poročujem, spoštovani, ne, snemalec, ampak tole je malo ponesrečno zadeva. Ampak glej, trudili smo se, prezadevamo se in to je bistveno, ne. Ja. Ni treba vedno, da je vse propicno. Tudi takili spodeslaji so pomembni, ne, in na porazi se človek uči v nove zmage, ne.